kako dobro poznate Slovenijo? Kaj pa naše prelepo, soncem obsijano Prekmurje? Naša pokrajina je pretežno nižinska in prepredena številnimi kolesarskimi potmi, ki niso zahtevne niti za kolesarja začetnike. Odločili smo se, da združimo kulinariko z gibanjem, zato smo za vas pripravili enodnevno kulinarično potovanje po Prekmurju. Na vsaki lokaciji, ki jo boste obiskali, boste prejeli žig. Vsi zbrani žigi vam prinesejo presenečenje, nagrado. Ljudje, ki živimo tukaj, smo dobrosrčni, radodarni in gostoljubni. Znani smo po izvrstni kulinariki, žlahtni kapljici in dobri družbi. Prekmurci smo znani po odličnih jedeh, ki so jih pripravljale že naše babice. Tako vam bomo za zajtrk postregli prekmursko šunko, ki se je skozi čas oblikovala iz tradicije sušenja in zorenja svinjskega stegna. Zraven šunke si boste lahko postregli še z ocvirki, zaseko, domačim kruhom, ocvirkovimi pogačami in pereci. Tipične prekmurske sladice so posolanke, retaši in prekmurska gibanica. Med njimi je vsekakor najbolj znana prekmurska gibanica, ki spada med slovenske nacionalne kulinarične specialitete in je tradicionalna značilnost prekmurske kulinarike. Na našem kulinaričnem turu se jo boste lahko pod mentorstvom našega znanega šefa gostišča Rajh iz Bakovec, Leona Pintariča, naučili pripraviti tudi vi. Tako, čas je za kosilo. Pri nas morate obvezno poskusiti dodole s cigansko pečenko ali pa kuline z bujto repo. Naše popotovanje bomo zaključili z bogračem, ki zavzema v prekmurski kulinariki zaradi svoje vrstnega načina priprave in skrbno izbranih sestavin posebno mesto. Svoje vrsten čar pa mu daje njegova še vedno skrivnostna priprava. Pridite k nam in odkrijte skrite kotičke Prekmurja, spoznajte nas Prekmurce, okušajte naše specialitete in s kolesom sledite krivuljem hribov in dolin. Lepo pozdravljeni, moje ime je Leon Pintarič, prihajam iz gostine Rajh. Lepo vabljeni na kulinarično razvajanje po Prekmurju, kjer boste skupaj z mano pripravili prekmursko gibanico.